začelo je pihati tako, v tak veter smo šli, da smo komaj tekli. Je rekel, der počakaj, počakaj, počakaj. In potem na 35 smo rekli, zdaj pa gremo, pač tudi če je veter. In sem šel, dobesedno sem se strgal s ketne in smo šli iz tistih 3.20, sem začel 3.0 in sem v bistvu zadnjih 7 km otekel v tempu 3.0. Zato sem sploh lahko postavil ta čas. Ne? Primož, živjo, dobrodošel v podcastu Zagret za tek. Živjo. Kako si zdaj, par ur nazaj, zbiš na državnem prvenstvu v dolgih tekih? Morda je malo hitro, te vprašam, če si danes že tekel? Ne še. Še čutim, v bistvu, včeraj sem začutil na 6. kilometru eno tako bolečino v mečih in dva kroga sem razmišljal, ali ja, nadaljevati ali ne, ampak pa sem se odločil, ker ni bolečina zginila, da odstopim, da ne tvegam od poškodbe in tako je sva z ženo, ki je fizioterapevtka, to nekako upam, da posanirala, tako da danes upam, da bo ok na treningu. Te prav se, danes vračaš v običajne treniške tirnice, super, je to slišati en teden po maratonu, najhitrejšem maratonu tvoje kariere. Všeč mi je, no, hvala ti, da si se tako hiter odzval mojemu vabilu za tole, sicer sva se že pred časom pogovarjala, ampak zdaj le timing se mi zdi perfekten. Tudi ljudje tam zuni, ko mi čakajo, da jim Primož Kobe iz prve roke pove, kaj še planira za letošnjo sezono. In da, ne, začneva tako, kot se za ta podcast podobi, da te predstavim, dragi Primož Kobe, na enemu poslušalstvu in gledalstvu, vse te poznajo praktično vsi. Morda je pa tam zuni še kdo, a morda od mlajših tekačev, ki se navdihuje pri tebi in bi o tebi rad zvedel še kaj več, kar ne ve. Tako da, spoštovani in cenjene, z mano v 35. epizodi podcasta je Primož Kobe. Ne rabil bi ga posebej predstavljati, pa ga vseeno bom, ker se takemu tekaču velja pokloniti še posebej. Novomeščan je zadnja leta naš najboljši maratonec, je večkratni državni prvak, udeleženec evropskih svetovnih prvenstev in olimpijec, kjer je v Londonu 2012 tekel maraton. Je sveži državni rekorder na 10 km, to znamko pa je pred par tedni zakoličil na 29 minutah in 21 sekundah. Je diplomant fakultete za šport, vodi svoj tekaški klub Fit klub Novo mesto, organizira sedaj že uveljavljeni noveški mali maraton in je tudi občinski svetnik. Mož in oče je v sezono 2021 štartal z zelo visoko postavljenim ciljem, namreč odteči normo za olimpijske igre v Tokiju in tako na najboljši možen način dodati piko na i svoji odlični atletski karieri. Dragi Primož, kako bi ti predstavil sebe oziroma kaj sem še pozabil? Ja, mislim, da si kar veliko povedal, ampak se pravi, veliko se skoraj življenje moje vrti v zadnjem času okrog teka. S tekom si nekako služim denar, da lahko tečem, tako da v bistvu je vse skup nekako povezano. Ja, že kar 14 let vodim to naše društvo, katero mislim, da zelo, zelo uspešno in vse vemo, da v rekreaciji niso rezultati tisto, ko so najpomembnejši, ampak so pa tudi osnova za motivacijo za naprej, pa tudi za nek osebni napredek. Čeprav se zavedam dosti, da pri rekreaciji pač je čist drugače, da pač naj bo v ospredju zdravo življenje in marsikoga dostikrat moram motivirati, bi rekel nekako. In v bistvu tle nekako črpam tudi iz teh svojih izkušenj, ki jih imam, tako da se pa, bi rekel, na fakulteti za šport sem tudi usmeril rekreacijo, se pravi, so mi te rekreativni pojmi dosti znani, ki jih v bistvu pol pa tudi nekako
z vidika tekmovalca, teh velikih tekmovanj, ki sem imel tudi nekako na novomeški polmaraton, zrcalim, prav, da nekako, če lahko rečem, zdaj moje poslanstvo ni samo tek, ampak dejansko neka promocija teka, se vidite, skozi moj tek, skozi tekače, reko, katerih podajam znanje, potem tudi preko prireditve, ker vem, da so v bistvu tekači tudi, reko, potrebujejo prireditve, da se zmotivirajo. Potem prek nekih člankov, ki sem jih mogoče tudi za revijo Polet pisal. Tako da nekako neka promocija zdravega načina življenja je vse skozi zrcali, ne? Čeprav pa vem, da vas zanima najbolj moj tek, ki je pa tudi v bistvu neka moja strast, ne? Zdaj le si super, Primož, odličen uvod bo tole, tok iztočnic si dal, da bova morda v tej urici pa bo komaj razdelala, ampak fajn, da si že v štartu postavil izhodišča, da jih meni ni treba vendarle. Zdaj le bi te na tem mestu moral poprašati o včerajšnjem državnem prvenstvu na 10.000 metrov, kjer si bil konkurenčen, konec koncev se ni šlo, dirko je dobil tvoj, ne bi rekel, najhujši konkurent v zadnjih letih, Mitja Krevs, z odličnim časom, malo na 30 minut. Ti si pa par tednov nazaj tisto, kar smo lansko leto v našem pogovoru s Petrom Štrukljem na Facebooku, skoraj leto nazaj, takrat dognali, da je že skrajni čas, da Slovenec teče po te pol ure na desetki. No, lansko je potem ni šlo, očitno je bilo čisto prav, da se je ta olimpijska sezona zamaknila za eno leto. Letos pomladi pa končno, ne? Dolgoletno čakanje se je obrestovalo. Berlin Invitational desetka, Primož Kobe 29-21. Vrhunsko, fantastično. Kako je bilo? V bistvu, zdaj, če se mogoče na včerajšnjo tekmo nekako nazaj vrnem, v bistvu sem začel lepo za ritem, vleko 2 km za 6:03, mislim, da smo šli, se pravi, tempo za 30 minut, oziroma recimo, ker so bili prvi kilometri, to je pomenilo za v bistvu čas pod 30 minut, tako da sem tudi jaz se nekako nadejal, da bi v bistvu sem vedel, da sva z Mitjem sposobna pod 30, včeraj oba teč. Potem sem pa pač predal vodenje rekovanje tempa tudi Mitji, on pa ni hodil vleč, jaz pa tudi ne. Potem smo se pa bom rekel, zahodili, mi rečemo. Tako da je bil potem taktičen tek, potem so pa pač mi, Matija Rizma ali pa Jan Brešan prevzela, potem je šlo pa pač prepočas, tako da je pa potem meni tudi vse dol padlo, zdaj bomo nekje tle hodili. Po pa se pravim, po smo pa to tekli, po se je pa to zgodilo, jaz sem se hotel na koncu boriti tudi za, bom rekel, naslov državnega prvaka, ampak ko sem pa to še začutil, se mi je bilo pa še lažje, ker ni bilo tistega časa, ki sem si ga želel, oziroma sem mislil, da bomo pač smo pripravljeni, gremo zdaj, saj z Mitjem, da bo šla. Potem pa, ker pač ni bilo, sem se še lažje odločil, da odstopim. Mogoče zdaj pre sebe razmišljam, če bi bilo na 9 km, me to, pa da bi res hiter tempo, pa da bi imel čas v nogah, ne vem, 29, ne vem Bi kaj, mogoče še če se bom porinil. najbrž Aha. hiter držal, ne, ker sem maraton bi držal, tudi če malo boli, ne. Tako pa pač je bila taka tekma, da je ni bilo. Medtem ko v Berlinu, no, Berlin pač mislim, da super rezultat, da sem mrzkomu zaprl usta, da niso pričakovali tega od mene. Jaz sem vedel, da sem v bistvu tam okoli 19:30, 19:40, recimo 19:45 sem bil prepričan, da sem sposoben. Ampak tekma je bila dobra, dobro sem se ful počutil, tako da sem odlično izvlekel. No, mogoče tam sem na 8 sem naredil mečkam napakce,
ker me je mogoče par sekund stala, ampak moram biti pa tudi iskren, da pač za hitrejši nisem tudi imel tako hitrih treningov, ker sem bil prej na višini, pa vemo, da na višini se pač ne da tako hitro teči, ker te zmanjka in nimaš te hitrosti. Tako da naj poskušajo še drugi, če mislijo, da lahko hitrejši, oziroma jaz vem, da sem v bistvu sam sebi dokazal, da sem tu, ker sem skozi verjel vase, da sem sposoben po 30 teči, da sem bil že sposoben po 30 teči, samo nisem nikoli odtekel. In da ni vse tako črno gledano, ne? In če bi se delalo, bi se dalo, ne? Ta letošnja tvoja vrnitev na način je bila po svoje epska, tisti naslovi v Cajtingu, že prej sem se pogovarjala, zadnje mesece so bile praviloma, ali se bo najprej Primož Kobe še vrnil, kanček upanja za odpisanega maratonca in podobno. No, zdaj, kot rečeno, ne, tako po filmsko, iz Olimpa maratonskega teka 2012, zelo globoko potem strmoglavil, zdaj se vračaš z življenjsko formo. Kakšna je razlika, daj mi povej, med Primožem Kobetom iz leta 2012 olimpijske sezone, ko si bil vrhunsko pripravljen in si potoval takrat v London, in Primožem Kobetom pri skoraj 40-ih, ki pa tiste čase svojega 10 let skoraj mlajšega predhodnika tolče, nam rekel kot za šalo, ampak tolče. Kaj je razlika zdaj? Si končno pogruntal pravi recept, je to tekaška zrelost, so izkušnje, ki so ti manjkale? Ja, najprej naj povem, da v bistvu z letošnjo sezono jaz sem zadovoljen, kako sem pripravljen, ampak rezultatsko nisem zadovoljen. Če najprej analiziram, zadovoljen sem s tekom v Berlinu, v Dresdnu pač nisem zadovoljen bil, pa tudi nisem bil zadovoljen zdaj Sieni. Sieni, ker mislim, da bi vse lahko odtekel hitreje. In da imam še tukaj. Sicer, če bi mi kdo dal za podpisati prej, veste, da bi 2013 podpisal, ampak še vseeno, no. Zdaj, glede razlik, mislim, da treniram drugače, bolj sem izkušen, mogoče malo več poslušam svoje telo. Predvsem tukaj mislim, po moje, dosti razlik, ker sem pač začel z Srđanom Đorđevićem sodelovati, potem tudi zdaj treniram po svojih planu treninga. Tako da je po eni strani mi lažje, oziroma takrat sem imel tudi skupino, je bilo po tej strani lažje, trenerja, ki je tudi veliko lažje, če ti štopa na treningih, govori, zdaj pa pač delam sam. Ampak uvedel sem neke novosti v trening, ki očitno prenašajo rezultate. Začel sem pa tudi drugače teči, tako da se mi zdi, da to tudi zelo pomaga, no. Pač tehnično mislim, da sem se kar dobro popravil, no. Vseeno praviš, večkrat poudarjaš po vseh teh letošnjih dosežkih vsakič znova, da pa vendarle ta rezerva še je. Kje misliš, da pa imaš največ rezerve? Ne? So to pogoji na dirki, morda tehniko si rekel, da si kar izpilil. Kje so tukaj še, pol mogoče še potencijali? Ne vem, mogoče so to v telesni teži kot zanimivost. Ne vem, na profilu Atletske zveze piše, da imaš 176 cm in 64 kg. Sam si omenil v enem od intervjujev, da za Kenice si težko kategornik, da oni bi imeli pri tej višini še 10 kg manj. Kje so potem še rezerve po tvoje? Ja, definitivno. Se pravi, to mislim, da gre skladno gor, ne? Pač, ko gre pripravljenost gor, gre teža dol. Tako da brez nekega hujšanja, če lahko tako rečem. Tako zdaj nisem tako, bi rekel, debel ali pa da bi imel neko težo. Mislim, imam zdaj že kar dobro težo, ampak ni pa še tista optimalna za res, res vrhunske rezultate, oziroma
To po moje, ukolikor bi se bolj predal, pa šel res na tisti svoj limit, ne, ker zdaj le mogoče recimo, da sem šel malo proti v tej smeri, ampak tega časa od, bom rekel, decembra, ko sem začel praktično po poškodbi, ko sem imel novembra, trenirati, ne, se spomnim, prvi teden je bilo v decembru 45 km teka, pa tako naprej, ne, da sem prišel pol na neko kilometražo, se pravi, ni bilo dovolj časa tega vrhunskega treninga. Ampak za to moraš imeti vse skupaj pogoje, ne, se pravi, moraš imeti toliko pa toliko časa delati, moraš biti spuščen, čisto fokusiran na to, in potem pride vse skupaj to. Imeti nek plan tekmovanj, nekih velikih ciljev, ki si jih ti zadaš, se pravi, maraton. Takrat pa takrat, tle imaš pol maraton, tako da se v bistvu res pripravljaš in potem nekako napreduješ. Ne? Tako da rezerve so definitivno v tem smislu treniškem. Če sem čisto iskren, sej sem treniral dobro, ampak da pa to nekaj narediš, da greš na nek nivo, pa v teh 4 mesecih, če tako lahko rečem, kakor sem jaz, ne? Ker dejansko, če vi mene morate gledati od novomeškega polmaratona, ko sem šel 1,7, recimo, pa do, recimo, pa je bilo pa, pač ta poškodba, pa recimo neka pavza medsezonska, takrat sem bil kar 5 tednov odsoten od teka, tako da sem praktično izkoristil za pavzo in potem nek ciklus, ki je bil pač tako intenziven, da sem prišel na nek nivo. Ampak sem prepričan, da pač sem sposoben še več in tako kot sem vedno govoril sam pri sebi, ne, se pravi, jaz sem rekel, da sem sposoben po 30 teč, pa da sem sposoben vsaj 20, če ne 29, 58 teč. To sem prepričan, da sem sposoben. Zdaj, ali mi bo to uspelo ali ne bo, ali se bom lahko tukaj temu posvetil ali ne, ker je treba toliko odrekanja in tle so največje rezerve, se mi zdi. No. Pa odsotnost poškodb. Moramo vedeti, da moraš biti recimo zdaj res, moram potrkati, od decembra nisem čutil nič, bi rekel. So bile skozi neke težavice, mačkam tako, ampak to sem po moje vsak športnik ima. Nekaj, ja. Nekaj se dogaja skozi v telesu in skozi imaš neke tlele, zdaj tukaj enkrat hrbet malo zategne. Tako da mislim, da so tukaj največje rezerve. No, zelo zanimivo, ja, da praviš v 4 mesecih prijeti na, bom rekel, tak nivo, kaj je šele potem možno, še dodatnih 4 mesecih se sprašujemo, je najbrž dosti pripomogla ali pa večino tudi tvoja, bom rekel, tvoje priprave v Keniji, zdaj si bil dol že, če se ne motim, šestič. Zdaj, a si treniral tam samo po svojem programu, a si se morda priključeval tudi, bom rekel, kakšni skupini, kakšnemu treniškemu režimu, ki so ga imeli drugi tam dol? Zdaj, jaz sem delal po svojem programu. Smo pa imeli kar nekaj takole tekačev, ko smo se malo skupaj, bi rekel, skupaj treninge delali, smo se malo prevadili. Se pravi, zmeri so tisti težji treningi, ki jih ponovadi težje z nekom, ker imaš ti svoj ritem, kolikrat boš naredil, tudi pa kakšne distance, recimo. Tako da sem mogel v bistvu, tle je bilo najtežje, se pravi, na stadionu je v bistvu dosti težko dobiti enakega. Jaz sem se v bistvu potem dobil enega Šveda, ki sva bila res zelo, zelo enaka. On je sicer 10 pa 21 km bolj teče, ampak zelo hiter tekač, tudi pod 30 je imel in zelo dobro pripravljen, tako da sva z njemu veliko delala. Potem sem imel pa kar nekaj Kenijcev, ki smo pa tudi z njimi skupaj delali, tako da smo zdaj te lažje treninge smo pa pač nekako delali tudi, bom rekel, z evropskim prvakom, tako pač treningi, ki niso bili pomembni, ne vem, z Japonci sem šel
ki je imel najslabši 2.11, ne, so probljali, so bili od 2.5 do 2.11. Tako, reko, sami top tekači, ampak nismo pa zelo malo, kad smo se, tako bi rekel, letos se nisem odločil, da pač grem na te skupinske teke, se pravi tam, ki jih je recimo skupina 80, 100, 150 tekačev, tako da sem se malo bolj nase koncentriral. Tudi tukaj sem se v bistvu imel srečo, da je bilo pač v kampu tudi pač Neja, Kršinar, pa Laura, pa potem sem pa kar dosti sodeloval oziroma treninge hodil z Bojano Bjelac, Hrvatico, pa njenim trenerjem Mladenom Krškem, ki sta mi tudi dosti pomagala oziroma smo drug drugemu si pomagali. Ker ona je tudi izredno hitro delala te dolžine, tako da nekaj je mogla, je delala lahko tudi z mano, ne, bom rekel, nekaj tekov. Tako da, pa tudi mladen mi je dosti pomagal pri nekih štopanjih, pa tako da smo, bi rekel, težko je priti, no, pač čist sam. Potem smo si kakšen avto podelili, da ni bilo treba plačati polno. Tako da super, no. No, To. zdaj, glede na to, da toliko let že po neko kenijsko sceno v živo spremljaš in to znamenito kenijsko metodo, se ti zdi, da se je v teh letih kaj spremenil ta princip, napredoval, se je razvil ali pač ostaja jedro, kor zelo podoben tistemu, kar ga poznamo, ne, in treninga, in počitka, in prehrane Kenijcev, ki je tudi popisan po knjigah in tako naprej. Se pravi, misliš njihov trening, ki Tako, se je tako, spremenil? ja. Se tudi oni kaj, se pravim, spreminjajo, imajo tudi oni kakšne nove protokole, uvajajo kakšen nov način, kakšen nov pristop, ali se pač držijo tistega, kar je pač delovalo, bom rekel, vsa ta leta, vsa ta desetletja navsezadnje. Mogoče, čeprav Kenijci dosti sovražijo tek po asfaltu, jim ne odgovarja. Ker zelo radi hodijo po njihovih teh trailih oziroma teh potkah, ki so res lepe v Keniji, tako da, ampak tudi razgibanje gor dol. Se mi zdi, da so mogoče malo več začeli trenirati na asfaltu. To je pa tudi posledica tega, ker so več cest je zdaj tudi primernih za tek po asfaltu in se tega izkoriščajo in normalno, če se pač pripravljajo za tek na asfaltu, pač tudi, bi rekel, cestne teke več tega izkoriščajo. No, to mogoče se mi zdi, da je bilo malo več vidno. No. Moram pa reči, da sem pa tudi mogoče malo več sam, tudi v primerjavi s prejšnjimi leti teku po asfaltu. Tako da, ne vem. Nekako mi bolj ustreza zadnje čase, da res teč po trdih površinah, ko včasih sem se malo bolj izogibal, pa tekel po mehkejših podlagah. To je zanimivo, posebej tako zate kot za Kenice. Ampak, no, dejva zdaj za najno poslušalstvo in gledalstvo pa malo osvetliti celotno tvojo kariero, o tem, kar se zdaj le pogovarjava, kako si prišel do tega praktično, no, 15 let si nekako na sceni slovenski tekaški, resno si upozoril nase leta 2008, v Berlinu, jaz se spomnim, mi smo bili takrat gor, šli smo z vlakom in na skupince 20 entuzijastov, tam smo srebali pivo pol pred Bundestagom v Travniku in ne, Mitja ali en od drugih, en od naših fantov pride tja pa reče, ej, a veste, da je zdaj le nori Slovenc en dolenček tekel po 2 uri pa pol, pa mi vprašamo, kdo, ne? Pa reče on, en Kobe, kdo pa je zdaj to? Rekel, tam so prišli z avtodomom, sodom cvička pa s harmonko, ne? A se rekel, hudiča, ne? Vsi smo gledalci na tisto pivo, a moramo zdaj nehati pir piti pa začeti cviček, ali kaj, ne? No, tako se je začela, bom rekel, ta saga o Primožu Kobetu. Zelo kmalu potem, no, so te podraftali, te je Kejžar zvabil svojo ekipo in takrat se je začel pol tvoj, bom rekel, atletski meteorski vzpon.
Kaj je bil namen takrat, v bistvu, ti si bil pač še mladec, to si bil, ne vem, 25-letnik, sveži diplomant fakultete za šport, si se vrgel v ta maraton, si bil še zmer rekreativc takrat ali si se resno vrgel v ta maraton in si imel sam že prej kakšne cilje? Ne, v bistvu čisto rekreativno. Jaz sem začel na teh tekih dolenskega tekaškega pokala in nekako v tam prvih letih začel prideti med tri. Takrat sta bila še Boštjan Hrovat pa Boštjan Kozan. Sta bila zelo dobra tekača in sem jih zelo težko pareral. Oba sta bila v reprezentanci tudi za gorske teke. Pa, tako da sem jim zelo težko in takrat mi je to odmotiviralo in nekako z njimi sem tekmoval. Potem sem pa pač vsako leto za nek maraton se jim pripravil, to je bil pač moj cilj, tako čist rekreativno. In pol, ko sem v bistvu tlele prišel, že 2007 sem 2.35 tekel Berlin in pol 2.08 sem pa že vedel, da pač želim to zboljšati, oziroma ne vem, pač čutil sem, da sem sposoben to in treniral sem takrat trikrat na teden, mogoče malo v tistem, se veste, zadnjem mesecu ali pa dveh mesecih prej, mogoče štirikrat na teden, ampak več pa ne, ne da bi recimo redno tekel. Tako da bolje so bile takrat tekme tega dolenjskega tekaškega pokala, vsake 14 dni, vsak teden za vikend je bilo treba pač eno tekmo in se tam boriti. No in pač, ko smo prišli v Berlin, smo šli z avtodomi in mislim, da smo imeli ne, dva ali tri avtodome in mi smo jih parkirali pred skoraj brandenburškimi vrati, tam na ene avtobusni postaji, tako da smo dali vse tiste naše mize, pivske komplete ven, čevap, čiči, vinček in pride zdraven Mark Wahlberg, ta direktor berlinskega maratona. Pa mi nismo ga poznali, ampak piše Berlin Marathon, pa to pa prav, wow, top position, top position, tlele, imate pred najboljš, super, to je drugač, vse forbidden, to ni, ampak zdaj, ki je pa maraton, ste pa lahko tukaj. In smo bili na postaji res čist zraven in so vsi hodili mimo in smo ljudem kar čevapčiče tekačem bolj po maratonu ponujali in so bili ful veseli, enega uspaja je bila tako, je tako pasalo, da jih je ful vzela, pa še kruha smo jih dali po vsega. Da je prišla nazaj, pa je prinesla, mislim, da ne vem, sladolede za vse pol, ki je bila tako vesela, ki je dobila. Tako je bilo res veselo, no, in ta Berlin je ostal nam vsem v spominu, ne. In to je bilo tisto rekreativno, veš, če smo mi šli nazaj, potem smo se zmeri ustavili še v Minhnu, na Oktoberfestu, se pravi, to je bila res prava. Prava, ne, in v bistvu takrat, če nisem 2.08, v bistvu 2.10 sem šele začel resno trenirati. No, ampak očitno je bil tvoj talent izrazit in se je potem tudi pokazal, že v tisti sezoni, ko si šel k Romanu trenirati, si najprej v Radencih snel 2.25 na maratonu jesen, v Ljubljani pa tista znamenita Ramo ob Rami dirka s kosmačem na polovički. Prav spomnim se, tist ne bom nikoli pozabil tistega posnetka, kako sta drla tja na trg v cilj, pro ciljnemu balonu na trgu Republike, mislim, da je bilo, ja. Oba sta šla pod uro 5, ti si dobil tisti dvoboja, ne, takrat je bila pa, rekel, prava tekaška slovenska zvezda dokončno rojena, no. Tistega časa do današnjega dne še nisi uspel premagati, torej si bil res, res na poti. Tista dirka je bila prav, se spomnim, začeli smo zelo počas, mislim, da je bil prvi kilometr 30, s Kenici, ki so tekli maraton in zato so malo počasneje začeli in potem je šlo pa čez dalje hitreje tudi 2.59 pa taki časi so bili jaz sem cilj je bil, da sem sledimo skupino in moram reči, da je bilo zelo, zelo težko mi umeral sem, bi rekel, med celo tekmo, ampak bilo je to, da me je vleklo
In nekako, bom rekel, prvi del mi je bil dosti težek, hiter. Pol sem se nekako prišel tam okoli 15. k sebi in na koncu se prav spomnim, ko sva s kosmačem na Dunajski začela pospeševati, oba se na čelo skupine postavila in potem sva šla in sva v bistvu prehitela Kenice, mislim, da od Bavarskega dvora naprej in pol skozi mimo, ne od Bavarskega, od Spalarskega razstavišča. In potem od Bavarskega dvora, v bistvu skozi finiširala z ramo v brami, in potem ti zadnji cilj je bil tudi tako spektakularen. To je to, ne. Jaz zdaj razmišljam tako, ker mogoče ne, ampak če ne bi bilo takrat kosmača, jaz bi mogoče 20 sekund slabše tekel ali pa 10 sekund, sigurno. Tako da bi mogoče 1,5 imel takrat. Ampak zmeraj to rivalstvo zmeraj dobro prenaša. In zato je to dobro, ne vem, da imamo tekače, ki pač v Sloveniji, ki nekaj pomenijo za to, ampak malo se preveč bojimo tekmovati, bojimo se neuspeha, bojimo se biti drugi. In to je napačno, to bi mogli trenerji, tekmovalce pripravljati bolj na borbo, drugo mesto, ni slabo. Ljudje, se pravi, pri nas je, če nisi prvi, če si drugi, Že že ni. odstopaš skoraj, da ja, ja. In mogoče tudi premalo te tekmovalce, drugega, tretjega, nekako poveličujemo ali pa Jim damo veljavo, tako, ja. javo, ne, mogoče. Tako da, to no. No, in če se pri tisti 20 sezoni, kdaj dejansko je potem v tebi dozorela ideja, želja, najbrž že skozi te rezultate, da pa zdaj boš pa napadel olimpijsko normo v maratonu za London 2012? Je bilo to že vsega začetka, ko si bil pri Romanu, dejansko cilj, ali se je izdelalo sproti? Jaz sem začel trenirati s ciljem uvrstitev na olimpijske igre, se pravi 2010. In to je bilo, in da bomo postavili normo, da bomo šli po 2018. Ampak 3 tedne po Ljubljani smo mi tekli na maratonu v Torinu, ki so ga pa takrat zelo spremenili. Od takrat, ko je tekel Roman, se je pač tekel takrat državni rekord 2000, tukaj je bilo pa 2010, po 10 letih so spremenili in je šlo gor na en hrib, pa pol dol. Se pravi, ful je bilo dviga od 22. km do tam 32. se je ful dvignilo in tam se prav spomnim, smo umrli, gor na tisti hrib smo šli res 3,20, 3,30, ni šlo, 3,30 bomo smo šli. Pa je bila pa dolina in je res letelo, ampak noge, veste kako je po 32, 35, tam ni šlo več. Potem smo tekla 2,17 oba, takrat je bil pa Tone pol malo pred mano, ne, vidite to rivalstvo, ne. Tam sem ga jaz za 2 sekunde, pol je pa tukaj meni dal on 15 sekund, ali mogoče še malo več, na 20, 15 sekund. Ampak norma je bila pa postavljena. Do norme. 2,17, ne vem koliko je bilo, 53, nekaj tazga, 56, nekaj tazga. Tako da sva šla po 2,18 in v bistvu smo, če tako lahko rečem, jaz sem začel tam januarja trenirati in novembra smo že imeli. V 11 mesecih smo mi naredili normo, ne. Prav. Tako da. No, tle se je pač kazalo, ne, ta ogromen potencial, vse to si rekel, tudi varstvo s kosmačem. Oba sta šla potem čez pol leta še v Milano, sta tekla še minuto hitreje, tokrat si spet bil ti od spredi. On za tabo, v Cajtingih je takrat pisalo, imamo dva maratonca z normo, Kobe je boljši, torej mesto zagotovljeno, ampak ti si s tem pač nisi zadovoljil, kakšen bi se, ti si šel pa potem leto kasneje še v Linz zaiskati Ja, za resno normo, ali ne? tako je bilo. Mislim, takrat je bil tudi, se pravi, ja, ne, to je bilo 2010, pa mislim, da tukaj sploh ni bilo še norme za 2012, da je 2011 se začela. To je bilo pa pol naslednje leto, smo šli pa v Milano maraton, tam smo pa
Spet sem pa tekel v bistvu spet osebni rekord. V bistvu smo pa nismo še razmišljali o olimpijskih igrah, ampak o svetovnem prvenstvu v Tako. Daeguju. In je bila pa norma pod 2:17 in sva tekla z kosmačem v Milanu 2:16:18 sem jaz tekel, on pa 2:16:23. Moramo vedeti, da se tudi spet to lahko poudarim, ne, da sva bila dva in da sva se v zadnji del izmenjavala, ne. Pol je neka minimalna razlika bila, trenutno počutje, ampak spet hočem povedati, da smo zelo dobro skupaj utekla, timsko delo, ne. Tako kot pri Kipčoge tu. In tako da smo v bistvu naredila normo za Daegu, svetovno prvenstvo. Če mogoče to pol povzamem, in pol sva se pripravljala na prvenstvo in sva bila priprava Sankt Moricu in sem jaz začutil eno bolečino v kolku in potem v bistvu to je bilo pol 19, ne 20 dni pred, 21 dni pred tekmo, sem rekel, to lahko še pozdravimo, itak treba spustiti v treningu in v bistvu mi smo na tekmovanje šli 17 dni prej že v Daegu, da smo se te časovne razlike navadili s celo reprezentanco, ampak meni ta bolečina ni izginila in potem sem se 4 dni ali 3 dni prej, bila je bilo zelo naporno to fizioterapija, malo probavati in vidiš, da ne gre in potem sem se odločil, da ne nastopam, to ne pa je, tako da žal, bil sem na svetovnem prvenstvu, nastopil pa nisem takrat zaradi poškodbe, tako da mi je zelo žal. In ja, tako, potem smo se pa v bistvu začeli na olimpijsko sezono pripravljati in 2:11 smo imeli trije normo, se pravi jaz pa Kosmač in pa tudi Kosovel, ki je mislim, da Šmita, v Padovi od Laufa v 2:17, 50, 55, le nekje. Tako da to je bilo pol tri norme. Ne? Takrat je bilo res dobro, ker je bilo to rivalstvo, kdo bo koga, in to je preneslo pol nek nivo. Ne? No, takrat je bilo, so bili časi, nori časi, v bistvu, tudi pri ženskah, se mi zdi, so bile takrat tri tekačice z B normo, vsak maraton je postregel z novo, bom rekel, z novo tekačico, ki je tisto B normo osvojila. Zdaj škoda, ker teh B norm ni več, no, to je bil dodaten motiv za marsikoga in marsikatero tekačico, da se je potrudila mogoče bolj, kot bi se. No, ti si pa, potem mislim, da si šla tudi s Kosmačem v Linz, tam si se pa ti pač usmeril v A normo, se pravi, da tisto mesto, ki je pripadalo Sloveniji, zdaj pa potrdiš. 2015 je bila visoko nastavljena letvica, ampak ne, človek za velike tekme, očitno si teh 10 sekund odstrigel takrat. Kako je bilo pa s tisto dirko? Ja, v bistvu naj povem najprej, da bi v bistvu šel najhitrejši z B normo, se pravi, ampak v tem primeru sem bil jaz, Tako. če ne bi kdo šel hitreje, ne? Ampak jaz sem vedel, da, v bistvu, gledamo, da smo trenirali dobro, da bom šel nekdo hitreje. In v bistvu tudi Kosmač je nastopil v Lincu z mano, in takrat jaz sem imel nekako, sem rekel, najboljše, da greva oba A normo, pa greva oba. Ne? In tak je bil cilj. Takrat je bilo res dobro, da so pač Avstrijci, tudi dva Avstrijca sta lovila, imeli smo dva zajca, tako da je bila lepa skupinca štirih oziroma šestih, tako od začetka, tako da smo se lepo držali noter. In, ampak ta skupinca sta hmalo, Avstrijca slabo začela delovati, zajci pa čedalje počasneje in je šlo prepočasi. Bilo je pa zelo vetrovno spet na tisti dan. Ampak sreči, Linz maraton gre takole lepo mestu, gor, dol, sploh ne veš, enkrat s te strani piha, enkrat s te strani, enkrat tako, ampak pomagala je skupina in blih na plan je bil, da zajci gredo do 30-ga, mislim, da Ostrica sta že odpadla, mogoče eden je bil še na 30. kilometru. Ampak smo bili prepočasni, že za 2:15, ne?
Tako da smo potem nekako našuntal tega Kenica, da še do 35 zdrži neki ritem noter, in mislim, da se je še en Avstrijec nekako držal. Potem sem pa jaz na 35. km, zdaj pa gremo, ker sem skozi, Roman je bil zdraven na kolesu, ali gremo ali ne. In glih na dva, in začelo je pihati tako, v tak veter smo šli, da smo komaj takrat. Je rekel, der počakaj, počakaj, počakaj. In potem na 35 mu smo rekli, zdaj pa gremo, pač tudi če je veter. In sem šel, dobesedno sem se strgal s ketne in smo šli iz tistih 3:20, sem začel 3:0 in sem v bistvu zadnjih 7 km otekel v tempu 3:0. Zato sem sploh lahko postavil ta čas. Spomnim se, da smo v zadnjem delu prehitovali tekače iz 21, ki so šli v cilj, in nismo imeli proste poti, in v bistvu res je bilo tista adrenalin do na polno, pa še kocke so na koncu bile. Tako da sem takrat res izgarel teh zadnjih 7 km za 3:0, da je šlo pod 2:15. Tako da sem tudi prepričan, da če je bila takrat res dobra grupa, malo hitrejša, da bi me vlekla, da bi več lahko takrat izvlekel, ne, iz sebe. Na takrat si vseeno rekel, imam v nogah enkrat tudi 3 minute boljši rezultat, ker je državni rekord Romana Kejžarja. Ampak takrat so bile bolj pomembne olimpijske igre, tisti London, maraton smo gledali, se spomnim, res izvrstna kulisa. London je itak nekaj posebenega. Gledalci, scena, ni da ni. Spomnim se tudi razpleta dirke, mislim, da je bil Ugandec, Kiprotič, ki Kenice nagonil na koncu, Kiflezigi, Američan, veteran je bil četrti. Mislim, maraton za zapomniti se, no, eden tistih velikih. Zate je Roman rekel, Primož je sposoben po 2:20, to si naredil, opravil si in izboljšal tudi, bom rekel, njegovo uvrstitev na olimpijskih igrah, mislim, da že s prvim nastopom. Kakšna je bila tista dirka zate, no? Kako si jo ti doživljal? Naj povem, da sem bil za olimpijske igre res dobro pripravljen. Res, da je bil zelo malo časa za regeneracijo, pa tudi manjšo poškodbo sem imel po Linzu. Sem imel neke težave z adduktorji in praktično skoraj nisem treniral do junija. Vsi so me spraševali, ja, na olimpijske igre se kaj pripravljaš? Aha, ja. Ampak v bistvu sem bil pa sam sebi po meni vrelo, ker nisem mogel trenirati, ker me je bolelo. Ampak potem se je to šlo in junija smo začeli in fajn priprave naredil, in se mi zdi, da sem bil zelo dobro pripravljen, bi rekel, na nivoju ali pa celo boljši kot pa za Linz, če bi bile optimalne razmere. Ampak jaz zmeraj pravim, mislim, ljudje tega v Sloveniji ne razumejo. Velika tekmovanja se teče na uvrstitev, ne na čas. In vsi poudarjajo meni, da sem šel 2:19 na olimpijskih igrah. Ali pa, ne, na velikih tekmovanjih se ne gleda časov, ampak samo medalje oziroma uvrstitve v mojem primeru. Tako da je treba bolj na to teči. Se pravi, jaz sem štartal na olimpijskih zelo lepo počasi, ker sem vedel, da je pač proga ni hitra, ker je bila speljana gor čez Kapitol, pa dol, zelo razgibana je bila. V bistvu je bila bolj sightseeing, za dober prenos narejena, ne pa za nas maratonce. Poleg tega pa je bilo zelo vroče za seveda avgust, mislim, da je bil 8. ali 12. avgust, in je bilo 28 stopinj. In seveda se potem se ne da tako hitro teči. Tako da sem začel počasi v prvem krogu, v drugem sem malo stopnjeval, tri krogi pa še neki majhni na začetku. Tako da tretjega pa sem bil zelo dobro prehitval, na eno dobro se počutil, ampak kar naenkrat je prišel bodec. In
sem se boril, to je bila taka bolečina, še zdaj se jo spomnim, to je tako kot me en rezal tlele noter. Ampak jaz nisem se ustavil, se veste, ne? Se pravi, greš z bolečino, kakor je, in od 36. zadnjih 5 km sem s tem tekel, še vedno sem prehitel tekače, se pravi, sem kdo večjo bolečino zdrži, mogoče, ampak oni so bili res najbrž tako. Tako da takrat nekje 2 minute mi je šlo, no, takrat na maratonu. Ampak še vedno sem bil zadovoljen s tem. No. Bi pa najbrž, tako sem računal, da bi bil okoli 32. mesta, pa bil sem 46. tle bi 32, 35. mesto, ker smo bili takole, tak, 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 na sekunde smo prehajali v cilj in minuta je pomenila 10 mest. Ne. Tako da sem prepričan, da če ne bi tizga, bi bilo še boljše, ampak vse veste, zmeraj bo treba biti zadovoljen s tistim, kar dosežeš. Tako da, to je bil res, res odlične olimpijske in odličen maraton, katerega sem zapomnil za vse življenje. In se pravim, presenečen je Steven Kiprotič, ki je premagal Wilsona Kipsanga, ki je bil takrat svetovni rekorder, ki je šel dva kroga nenormalno prehitro in potem plačal z tem, da drugim mestom, mislim, da je bil tretji, je bil Ne, Gibson je bil tretji, drugi je bil pa, ja, tretji je bil ki, tam je bil Abel Kiruli, Abel Kiruli Kiruli. je bil pa, tako, ja. Ja, tako da breku, mislim, kako tečeš, pa pol vidiš, kako ga odstopa, ne, teh. Jaz pravim, da sem jih prehitel, ne, koga se je odstopil, čeprav vemo, da pač se hitro ti veliki maratonci odločijo, da pač ko ne gre, ko vidi, da ne bo rezultata, gre ven. Ne, tako Ampak da. to so le olimpijske, tam se grize, ne, si rekel, tam se pač pogrize. To je pač malka v življenju. Ti si bil takrat, rekel, na vrhuncu svoje kariere, ampak mal po tistem se je pa začela pač kalvarija tvoja s temi poškodbami, nesrečnimi, ne. Bil si vendarle, ne vem, star si bil 30 let dobrih, zdaj pa nisi še, praktično si šele postrgal, rekel, povrhnjico, a ne, vrhunskega maratonca, ampak te poškodbe so se pa takrat začele. Kaj je botrovalo tem poškodbam in kako si se pač loteval tega? Ja, mislim, zdaj, ko malo analiziram nazaj, veliko sem imel težav s petnicami, mogoče malo tudi malo na, moj način teka, malo pa tudi ta fizična priprava, ki ni bila ustrezna temu. Zato se je pač dogajalo dosti poškodb. Tako ocenjujem, glede na letošnjo sezono, ker v bistvu, ko imam pripravljene meča, nimam nobenih težav z njimi. Ampak pustimo zdaj to, nismo še pri koncu. Predvsem se mi zdi, da za poškodbe, recimo ta prva, ki je bila potem, sem začutil neke kalcinacije, sem imel mečke na ahilovi tetivi in potem smo se odločili, da bomo to razbijali. Fizioterapeutka se je pač odločila, da bo to razbijala in potem s tem so takrat prišli te udarni valovi. In takrat so meni razbijali v bistvu vsak dan, ne vem, 5 dni ali nekaj tazga. Zdaj pa vemo, da je ta protokol na en teden, ne? Se pravi, da se telo opomore. In to je moja verzija, ampak jaz mislim, da mi je s temi udarnimi valovi dobesedno razbila peto. In potem je prišlo do abrupcije, če si predstavljanja, iztrganja. Del se je odtrgal kosti na Na petnici peti, in ja. to mi je zdravil full časa in nisem mogel, ker veste, vsakič, ko stopiš, to ven potem in meni je dobesedno en del kosti takole delal, ne, Isto, se je vsakič znova, ja. ja, in to je bila bolečina in se ni dalo iz tega. No, in pol to sem jaz zdravil, vse veste, ko se tako počasi, pa ko se to premika. In jaz, ko sem hodil, je bilo v bistvu čedalje slabše. Zjutraj je bilo ok, ker je bilo umerjeno, potem proti večeru ali pa po treningu je pa to vnelo se in
zmeri slabši in sploh ni svedel, kdaj te boli, pa je bilo malo boljše, če si počival, ne? Pa si probo spet. Pa. Tako da to se je full vleklo, to so bila jetra. In potem sem zgubljal tudi na fizični pripravljenosti in to. Potem se mi je pa zgodilo, da ko sem se vračal, da mi je tukaj bunker ratalo zadaj, Haglund. Se pravi, nekako se je zdaj to nek plas naredil, tako da sem mogel praktično nehati teči, oziroma začel sem rezati copate od zadaj, podlagati pluto pod copate, da je bil višji. In tako sem tudi zmagal enkrat ali celo dvakrat pri vas na nočni Nočnici. desetki. Ja, enkrat sem zmagal, prvo, se pravi, dobesedno 2 centimetra pa pol, se pravi 3 centimetre tega centimeter pa pol podložka, raztrgana peta, da mi ni žulila, pa potem z tejpom obtejpana, da sem nekako sem si naredil copat, da sem lahko tekel. Ne. Kondicija je bila, noge bi šle, ampak nisem pa smel uporabljati nizke pete, ker je potem Pritisk še drgnilo na večji. burzo in ki je vnemalo. Tako da to sem zdravo 2 leta čakal, do 2016. Se pravi, vse te ta procedura je bila skozi neki boljš, neki slabš, lahko treniraš, ne moreš trenirati. Do 2016, kjer sem pa tek šel na maraton v Hamburg, loviti normo. Sem bil kar dobro pripravljen, ampak tu me je skozi zabaval, nisem mogel dobro trenirati. In takrat sem odstopil na maratonu v Hamburgu, ker ne vem, ni šlo. Mislim, da Na na 30. devet, mark je bilo, a tam nekje, a ne? Ni bilo prav, no. In pol seveda pade ti vse, ne, ker vidiš, da ne moreš trenirati, da bi bil dober, ne, čeprav nekako veš iz prihodnosti, da si tega sposoben, ampak če ne moreš, ne moreš. Pol sem pa še tako eno leto, ne vem, ali kaj bomo, iskal jaz sem delal vmes nore terapije, bil sem pri doktor Müllerju v Berlinu, Müller-Wohrfahrt, ki je najbolj znanih teh ortopedov. Delal sem obsevanja, on je predlagal meni obsevanja, se pravi obsevanje, da zmanjša vnetje. Ne? Sem pravi, sem hodil na onkološki inštitut obsevat nogo, potem kaj sem vse probal, da ne povem. Nisem pa pač nikoli šel na kortikosteroide, ker vem, da to pač zmanjšuje peto in oziroma ahilovo tetivo, kar dobesedno stopi. In res tudi vsem rekreativcem odsvetujem, če imajo kakšne težave z tetivami, kortikosteroide, ne. To so tudi na doping listi oziroma listi prepovedanih substanc, seveda bi jaz lahko dobil izjemo, ampak pač se nisem tega poslužil. Potem pa je doktor Drobnič enkrat, potem je bila pa operirana malo pred mano Maruša Mišmaš in se je že vračala in ful hvalila. In potem sem jaz enkrat še šel na pregled od doktor Drobniča, že drugič mislim da, in on meni da takole nogo, pravi, kar vzame svinčnik in začne, lej, tukaj le bomo zarezali. Pa iz te strani lateralni pristop, ne? Se pravi, če je to tetiva, je v bistvu z ene strani, pa z druge strani se tetiva, ker vsi prej so bili pristopi, Da so odrežemo zank, tetivo, dvignemo gor, popravimo, pa zalim, pobrusimo, damo dol, potem pa dva vijaka v peto, katera dva, mislim, celo not ostaneta, ne vem, nisem prepričan. In to je tako radikalen. Poseg, ja. Vrhunski šport ali pa sploh tek odpadeta. Tako da se tega nisem, oni pa pol lateralni pristop z kamercami, se pravi artroskopsko noter. Potem sem se pa pač za to odločil in ko sem videl, da je ena noga dobra, se mi je v tem času, ker sem veliko obremenjeval skozi samo drugo nogo, v bistvu sem vse te teke teh 4 mostov pa nočno desetko zmagal z eno nogo, se pravi z mojo desno nogo.
ki je pa pač potem pa tudi čutila te posledice. Pa Trpela, ja. težava je bila po vrnitvi, da sem jaz po z operirano nogo in imel premalo močno in sem še vedno tekel 100. Ta je bila pa tukaj se ujačala in nesorazmerje v telesu ratala. Tako da res veliko težav. Tako da pa sem se pa 2018 ločil še to, da bom pa to posaniral, da bom lahko tekel. Vse operacije sem si plačal sam, se pravi, gre za to, da pač, če bi čakal na vrsti na ortopedski kliniki, bi bilo to, ne vem, leto pa pol, nekaj tazga, ampak potem sem, moram reči, se zahvaliti svojim sponzorjem, ko sem jih prestopil, da so mi malo pomagali to prestati, tako da sem te operacije dal čez, no, in vidim, da uspešno, ne. No, je zelo zanimivo. Ja, mi smo takrat spremljali po tistih vzponih in padcih. 2016 si bil zelo pogumen, šel v Hamburg probati vseeno, olimpijsko leto, olimpijsko leto. Tisto leto je potem vendarle Tone Kosmaž prišel na Hamburg, olimpijske. glede Hamburga je bil še ta problem. Norma za olimpijske je bila pod 2,19, ampak Slovenska atletska zveza se je odločila, da bo dala 2,18. In jaz sem startal v skupino, nobena država ni imela 2,18, vsi so imeli 2,19, naprimer Brazilci, ne vem kaj. In seveda, vsi so tekli na 2,19, ne na 2,18. Jaz sem pa mogel teči 2,18 in sem mogel vleči to skupino in spet iti v veter, ker takrat je pa tudi bil vetroven dan. In glih tam, ko smo šli ob jezeru gor, sem jaz vlekel, ker sem videl, da smo že prepočasni, da bomo prepočasni, in to je tudi botrovalo malo k mojemu odstopu. No, No, pač Rio ti potem ušel, tista 2-letna rehabilitacija, dve operacije do 2018, da si bil star že 36 let. In bi kdo rekel, zdaj pa že, dragi Primož, prepozen za karkoli velikega v vrhunski atletiki, ampak ti si še vseeno vztrajal. Ti si se odločil, da še ni vsega konec, da greš še do enih olimpijskih navsezadnje. ja, v bistvu moja karijera naj bi trajala do 2020, ne? Tako je bilo nekako na začetku določeno, pa tudi leta, pa tako. Ampak jaz sem se v bistvu seveda, da v 2012 nisem nekega resnega treninga imel, bi rekel, kako bi rekel, neko vzdrževanje sem imel skozi več počitka, kakor pa dejansko treninga, ta pravega. In jaz mislim, da me je to pač tudi malo ohranilo, da pač zdaj sem res svež, še delujem pa dosti hiter. Tako da glede na recimo ta rezultat 29-21, ki sem ga vtekel letos na 10, se mi zdi, da še neko hitrost imam, da nisem rekel še zadnje in da imam osnovo za rezultat še izboljšati. Tako da sem definitivno letos sposoben, po mojem, iti vse osebne rekorde. Tako da se čutim sposobnega, zdaj pa se veste, vse lahko pride vmes, ne? Zdaj bomo videli, no, kako pa kaj. No, s Petrom Štrukljem sem se pogovarjala, jaz sem mu pač navrgel, da se midva danes dobiva, je rekel, vezno ga moraš pozdraviti, tako da Peter te pozdravlja. Napisal mi je, potem povedal cel kup iztočnic, kaj te moram vprašati. Med drugim tudi to je rekel, lej, dej, obvezno Primoža vprašaj, kaj ga še motivira. Ok, ena so zmage, osebni rekordi, olimpijske igre. Ga to motivira, da ostaja v teku, da tako zagrizeno trenira, da pač vsak dan znova gre tja ven, pa se matra, ali še kaj drugega, oziroma potem sem najdel jaz en tvoj citat iz zadnjega intervjuja na RTV Slo, kjer si rekel, da ja, ne vsak bi si želel olimpijske, to medaljo na olimpijskih, ampak to ni za vsakega, da ti pa si enostavno zgolj strasten tekač. Kaj te torej potem zdaj napaja? Na eni strani pač želja, volja, rezultati, na drugi strani pa pač ta enostavna
strast. Zdaj, če bi bil jaz nekako ne, malo manj motiviran tekač ali pa malo manj strasten, bi najbrž že po 2.12 rekel, lej, sem poškodovan, lej, ne gre pač, ne. Pač. Noge so gotove, tetive mi ne dajo več, evo, dobesedno tako. Ampak to je tudi v bistvu neke vrste, ajde, če bi imel res neko kariero, bi me čakala v nekem biznisu ali pa tako, mogoče se to lažje odločiš. Ampak, pa tudi, če to hočeš, ne, iti v biznis. Zdaj, pri meni je pa pač, če sem mogoče malo bolj ustrajen kot drugi in, ali pa željo imam, ne, in zdaj ta želja je v bistvu skozi bila še prisotna, da še sem sposoben, da mu zmorem. In zdaj, če me sprašujete v tem, ali še nadaljevati, recimo lani je bilo mogoče tisto, ja pa boš probal še za olimpijske, ja pa norma je 2.11.30, že to je treba pa državni rekord. Lej, treba je delati, treba je iti in v bistvu jaz sem že tu vedel vse, da sem tega sposoben, ampak treba je pa delati, ne, vedel sem pa, da nimam tega, ampak samo delati in zdaj v bistvu, kaj zdaj, zdaj najlažji praktično teči ali pa trenirati. Zakaj? Zato, ker zdaj sem v dobri formi, blizu sem, zdaj sploh ni problem, zdaj je v bistvu problem, daj bom nehal, ne, ne, malo se zabavim. Ampak ja, je to to problem, ne, ker ja, letošnja sezona je pa zadnja, ne, najprej je bila 2020 zadnja, zdaj je 2021 zadnja. Ampak ne vem še kdaj bo, v bistvu, če mi bi šlo tako dobro od nog, dejansko, bi bilo neumno prekiniti kariero, ne, se strinjaš. Po drugi strani pa v teku uživam, ne. Sej sem trdo treniral, ampak zmeri moraš se z tega sprašovati, pa se to rad delam, ne. Se, ne, recimo pač, to rad delam. Če ne bi bil, če bi bil v neki službi, bi komu po moje čakal, da grem teč ali pa da nekaj, da grem ali pa na kolo, da se zgoneš, da si utrujen, da v tem uživamo in iz tega je treba izhajati, ne. Ne tega, kva mi tega treba, ampak lej, tu radi delamo, ne. In če iz tega izhajaš, iz tega, kar nekaj rad počneš, ti pol vse laže in leta niso uvera, sploh pa, če ti gre dobro od nog, ne. Bravo, no bravo, zdaj sem se spomnil, sej Kipčoge, jaz v polanskem debaklu, tako rekoč v London, na londonskem maratonu, tudi že odpisal, sta rekla, tvojih 36 let je star, počas se bo mogel mlajši, ampak lej, včeraj si najbrž si spremljal tist maratonu in šedejo na Nizozemskem, kjer je Kipčoge pač 2.34 zmagal in potrdil, da je še vedno eden najboljših, če ne najboljši maratonec na svetu. Ja, sem spremljal, definitivno, ne, kako smo, ljudje smo taki, ne, tudi v Sloveniji, tudi mene so zelo hitro odpisali, se spomnim pol, kaj Puhar prišel, pa to, pa je 2017 odtekel, super, ne, ampak bi mogel še malo več narediti, da bi prišel do bi rekel, nekega moje nivoja, pa brez zamere, jaz vem, ko je 2017 tečet in se za to pripraviti, ampak dejansko ti ne pokažeš, koliko si velik v enem maratonu, ampak v večjih in tvoja karijera govori za to, koliko si velik oziroma koliko si dober tekač, koliko si se sposoben vrniti in vsi pravijo tudi rezultati, ni težko usvojiti nek naslov ali pa nek rezultat, ampak ga ponavljati pa še težje. In jaz mislim, da je zelo pomembno, da se koncentriraš na se in da probaš se svojimi dati največ, kar daš lahko od sebe. Zdaj pa tako tudi mislim, da je Kipčoge, se pravi, imaš ti lahko slab dan, jaz sem imel včeraj recimo slab dan, ampak zdaj, zakaj bi se, pač telo ni nekaj hotlo, ni bilo, že na tekmo sem šel mečken utrujen, moram reči, nisem bil, do četrtka sem se dobro počutil, potem pa nekako slabše, zdaj zadnje dni, danes sem spet ok,
No, in moram to reči, da pač, ko imaš slab dan, nisi še za odpis, razumete? To je isto med treningom, lejte, narediš slab trening, nisi slab, ne? Recimo, veliko atletov rab pa skozi neko konstantno potrjevanje na treningih, da so dobri. In taki atleti velikokrat pregorijo, ne? Ker pač nimajo tega samozaupanja, ne? Samozaupanja. In to je tudi mogoče to obsojanje, ne vem, tudi za Kipčogeta, ne? Pač vemo, kakšne razmere so bile v Londonu, vemo, da je bila pandemija, vemo, da je odtekel najboljši po 2 urami rezultat in da mu je malo padlo dol vse skupaj. Pandemija je bil res ta pravi čas, da mečkeno spusti, da mečkeno, ker ne da se skozi samo tako teči, ne, dobre rezultate. In v bistvu včeraj je spet dokazal, da pač ima najhitrejši rezultat na svetu trenutno, da je dobro pripravljen. Seveda mu malo manjka do tistega njegovega nivoja, ampak morate vedeti, da je on človek tako kot mi, vsi smo ljudje. In, če en dan dober trening narediš, si drugi dan utrujen, ne? In ni on super človek, ne? Tako da malo iz tega, no. No, in, no ja, tudi on je krval pod kožo, to je pokazal, ampak se zna zbrati, ko je to potrebno. Sen, zdaj si bil že tokrat v Keniji, spoznal si večino teh dobrih tekačev, maratoncev, tudi Kipčoge osebno. Za koga pa ti misliš, da bi lahko bil njegov morda naslednik? Zdaj ti fanti pritiskajo konori, ne vem, Cheptegei, Kamoror, Kandije, fanti, ki tudi na polovičkah trgajo, na maratonih, so zelo kompetitivni. Imaš mogoče kakšnega svojega favorita v tem krogu? V bistvu, Kamor se mi zdi, da ne bo. Bo, ok, ampak ni tist, saj, tale Felix, ki bi bil od Candy. Candy, ja. On se mi zdi, da bo zelo pareral z tem gancem, kaj že, ne Kiprotičem, ampak ki je svetovni rekord na 10 naredil. Čip tega, ne? Cheptegejem, ja. Cheptegej je res, mislim, to je res zvezda zdaj atletike in recimo boste videli letos njega na olimpijskih, ker se pač zdaj bo menjava regeneracij, ne, to se bo videlo recimo Mo Farah, jaz dvom, da se bo tukaj pripravil, da bo v bistvu lahko Pariral. njemu pareral, ampak vemo, da to je ena tekma, ne. Po vseh teh nekako bi mogel Cheptegej zdaj zmagati, no. Zdaj, za maraton je pa malo težko, no, bi rekel, napovedati. Moramo pa vedeti, da tukaj imamo hude etiopice, ki jih ne smemo odpisati, ker se mi zdi, da bodo zdaj v maratonu delali še z brko, tako kot ste jo skozi, tako da v bistvu imajo trenutno Etiopici boljše rezultate in na 5 in na maratonu še ne, na 5 so super močni, tako da tudi na 3, ne vem, če ste gledali to dvorano, to so vrhunski rezultati, skoraj svetovni rekordi. Tako da jaz mislim, da ti opice ne smemo odpisati, ne. No, letošnja sezona, ja, se bo, kakor je oskubljena, pa še vseeno ponuja marsikaj. No, jaz sem se včeraj malo sprehodil po tej lestvici na EF-u letošnjih maratonov, praktično jih ni pa še vseeno, ne. Več kot stotnija tekačev. Pa najboljši čas ima, rekel Kipčoge, 2:34, ampak več kot stotnija je šla že pod letos, pod 2:11:30, ker je olimpijska norma. Ti mislim, da si nekje okrog 140. mesta na tej lestvici z vrhunskim 2:13:36. Ta svetovni vrh, Japonci pritiskajo, ne vem, Severnoafričani, Maročani, se noro širi. Zakaj misliš, da je maraton zdaj ratal tako privlačen, kompetitiven, tako hiter na vse zadnje? Noro, mislim, vse tudi v Evropi, z rezultati so šli tako gor v maratonu, da to je noro. Gre, mislim, ogromno atletov ima norme, no.
Ampak tako bom rekel, recimo, norme imajo, če gledamo velike države, vseh, prav ta norma, ki je bila postavljena, je dvignila ves nivo. Zaradi tega, ker vsi so vedeli, da morajo ta čas iti, in v bistvu vsi so štartali na kako 20 ritme, in na vsakmu enemu uspe na tekmi. Tako da, recimo, Francozi imajo. Izjemno, Francozi so nenormalno, predvsem, ne vem zakaj, ampak ženske, moški, vse teki, mislim, generacije take, da res tudi mladi prihajajo. Drugač pa vse imajo, recimo Poljaki, tudi pod, mislim, da zdaj normo imajo enih šest, se mi zdi, po 2:11:30. Tako da, ja, včeraj so imeli tudi oni državno prvenstvo, pa sta tudi, mislim, da. Dva ali tri je tekel normo, tako da zelo dobro se dela, Japonci sploh, v bistvu so metode v treninga malo drugačne ratale, in tudi ta cilj je mečken šov na višji, malo copati tudi pripomorejo, seveda k temu, tako da se vrh širine. No, če so že pri copatih, pa pri tehnologiji je. Torej, mislim, tehnologija s karbonskimi ploščami praktično zdaj zajela celo industrijo. Vsi jih vgrajujejo v te hitre modele. To zdaj ni več vprašanje, čeprav še vedno dominira Nike po večini. Je ta, bom rekel, karbonska plošča in tehnologija povezana s tem prebojna, bom rekel, revolucionarna tehnologija ali pač samo en del v tej sestavljanki, kot praviš. To je, v bistvu, copati so se izboljšali. No? V bistvu z tem poskusi sub-2 hours oziroma 1:59 s temi copati so naredili nek preboj oziroma nekaj drugega, kot so prej razmišljali. Oziroma drugačno razmišljanje je in razmišljanje je pravo in so šli napram nam tekačem, da je v bistvu lažje teči. Ker moramo biti priznati, da maraton je krut. Ne? Naprimer, ti veš, kako je teči, recimo, 4 ure maraton, če ga lepo, najbrž ga ti si ga sposoben bil vedno malo hitrejši teči, ampak si ga pač malo počasneje. Ampak po 4 urah teka, noge ratejo, res rabijo en mesec skoraj Regeneracije, tako. regeneracije. In pač s temi več blaženja in s temi. Rekel, ker so dodali več blaženja, se pravi 3 cm, 3,5 blaženja, je to ratalo bolj prijazno za noge. Seveda so pa potem začeli dodajati, ker so bili copati premehki, neke plošče, katere so uravnavale to togost, pa upali so si narediti to najprej. Copate za najboljše. Se pravi, te, ki načeloma nimajo velikih biomehaničnih težav, ne? Oziroma so dosti natrenirani, da so mišice držijo, da se preveč ne zvračajo noter, razen pri kakšnem mokenicu, ki ste videli, ki mu pa zelo, zelo plešejo. Tako da bi rad poudaril vsem rekreativcem, da so te copati zelo nestabilni. Se pravi, z izjemo zdaj novih ASICS Metaspeed, ki so že, so pa res naredili pa te bolj trde, se pravi, uspelo jim je narediti blažene in pa Tiše. tudi stabilne. Drugač pa bodo za te copati znajo biti za koga preveč nestabilni. Ker so tudi zame nestabilni, in kateremu tekaču bi znali kakšne težave, poškodbe narediti, zaradi tega, ker se potem noga pleše, se veste. Tako da tu je pa res copat samo za asfalt, oziroma se tudi ni dovoljeno, niso copati na stezi. Tako da so v bistvu vse skoraj prepovedali. Mislim, da sploh karbonske plošče ne sme biti na Na stezi, stezi. tako. Ja. Drugač pa po 2,5 Centimetra. centimetra morajo
biti debelina podplata na stezi. Zdaj za cesto pa lahko do 4, ne, pa najmanj ena plata, dve ne smejo biti, te karbonska plošča. Tako da te copati definitivno so zdaj bolj prijazni za noge in tudi hitrejši, nekako bolj naprej mečejo, bolj te držijo na prednjem delu stopala. Ne. No, hočeš reči, da ne, zdaj, glede na to, da imajo vsi te copate, bi bil nekonkurenčen na način, če jih ne bi uporabljal. Ne? Je smiselno, da greš tudi s to tehnologijo naprej in pač kakorkoli že, ne? Če pa Ja, definitivno. procent, pa procent. Jaz bi to mogoče odgovoril na to, ker so se malo eni spraševali, zakaj zdaj v Nike copatih sem tekel. Enostavno letos nimam pogodbe več z Asicsom, nisem dobil, tako da lahko v bistvu vse copate nosim, katere hočem. To je ena, zdaj pa pač čakal sem ta Asics Metaspeed copat nov, ki je prišel 31.3. ven. Jaz sem jih dobil sicer mečkem prej, ampak nisem treniral v njih in se nisem upal obut na tako pomembno tekmo. Tako da nisem upal tvegati, če me razumete, ker se le noga navadi na en copat, na nekaj in sem potem se raj preverjeno varianto odločil za tekmo. Bi pa rad poudaril, da v bistvu niso samo karbonske copati tiste, ki pomagajo. Zdaj imamo na trgu ogromno nekih copat, ki pomagajo hitrejš teč, pa nimajo nobenega karbona. Se pravi, zgodila se je cela revolucija tudi na treningških copatih, ne. Ponavadi so to, če boste gledali, copati, ki niso namenjeni, ki so namenjeni utrjenim podlagam, ne. Se pravi, niso to copati neki off-road, čeprav zdaj je pa tudi, če imamo Asics zdaj sicer, ki ga najbolj spremljam, že tudi dal Fuji Trabuco, če boste pogledali letošnji model, ali pa Trabuco Max, ki je pa tudi za ultra runnerje, ima že to tehnologijo iz ceste, tako da zelo meče naprej, tako da se splača investirati zdaj v nove tekaške copate, tako da priporočam vsem. No, zelo zanimivo, ker veliko rekreativcev, jaz jih tudi dosti poznamo, ne, ki preštevajo svoje evre, pa tuhtajo, joja, ne, ampak 270 evrov je res preveč, ne, ali pa 240 za mogoče najkice, ampak tja do nekih 180 bi pa še investiral, ne, in ti praviš, če te prav razumem, ne, da niti ni potrebno za rekreativce morda še celo kontraproduktivno, da ciljajo mogoče na te drage copate, ki so bržkone namenjeni vrhunskim tekačem z izpopolnjeno tehniko in tudi manjšo težo in tako naprej, ne, bi bilo boljš mogoče se pogledati malo niže, se pravi, da ta karbon preč, pogledati copate, kot praviš, treninške ali pa neke racerke varianta, ki nimajo karbona, so pa sofisticirani, dovršeni in lahko praktično za 100 evrov manj dobiš praktično ekvivalenten copat, ki ti pomaga tako trenirati, kot na konc koncev teči Tako, sorazmerni maraton. točno tako. Se pravi, recimo tudi Asics je šel dosti hotel znižati ceno malo Nike, ker se jim zdi to malo preveč. Tako da oni imajo v bistvu, so naredili še dva ranga nižje, hitre copate, se pravi, to so Magic Speed pa Hyper Speed. Hyper Speed mislim, da je celo 100 evrov osnovna cena, pa hiter copat, Magic Speed pa mislim, da 150, tako da so v bistvu cenejša modela hitra. Potem ima tudi Nike, mislim, da ima tale Zoom Fly, Tako, je tako. tudi neka minimalna plata, ali pa kako že rečejo, če res je dobro izražen, takač plošča za reveže, ali pa tekači, dobri tekači za reveže. Ja, tako malo heca. Tako da, ja, veliko je zdaj tega, tako da ni čist. Tudi Brook so ful pohvalili, ampak če tako gledamo zdaj, neki so copati tisti, ki so res čist za nas, ki so zdaj mogoče v prednosti Nike, Asics pa Adidas. Pol so pa te copati, ki so pa v bistvu tudi ful. Se vam pravim, veliko copat je, ker imajo to okrivljen podplat, se pravi, da že mečejo naprej in boste videli to,
Je kar revolucija na vseh nivojih, tako da ne šparati in teči z nekimi starimi, pa predvsem tekači še vedno preveč gulte stare. Morate jih več imeti za travo kositne. Lepo povedano. No, ta nasvet bo marsikomu dobrodošel. Spoštovane in spoštovani, z mani danes je Primož Kobe, vrhunski atlet, najboljši slovenski maratonec, ta trenutek. Zdaj le več kot urica pogovora že za nama. Izjemen pogovor je tole, Primož, jaz mislim, da sem se tudi jaz ogromen novega spoznal, naučil, poslušalci, tekačice tam zunaj, kdo poslušajo na teku, zdaj le tudi pospešujemo svoj tempo, greva v neko zadnjo fazo najenega pogovora, še cel kup stvari te moram vprašati. Dejva še eno, pač še sva že pri teh treningih, potem, ko pokociš travo, si paš daš gor nove copatke, pa greš zlaufat na trening. Včasih, recimo, smo mi, rekreativci, prebirali tekaške bukve, noter iskali te programe vrhunskih atletov ali pa programe za maraton pro 3 in podobno, ne? Pa se z tistega probali učiti, pa kaj posnemati. Danes je dovolj, da odpreš stravo, recimo, imaš tam vse, recimo, greš na Primoža Kobeta in tam imaš njegove treninge od intervalov, fartlekov, steznih in cestnih treningov, ogrevanj, raztekov in tako naprej. Kakšno je tvoje mnenje o tem? Medtem, ko so včasih dobri tekači svojih treninge skrivali, danes vi, najboljši tekači, praktično nimate več zadržkov, da postavite tisto, kar počnete, vsem na ogled. Lejte, ja, točno tako. Mogoče sem jaz celo eden redkih ali pa edini od teh tekačev, ki v bistvu imam treninge na stravi. Zdaj, ni to namen, zdaj, da bi jaz kaj skrival. To je največji problem. Zakaj bi skrival? Zakaj atletski trenerji v Sloveniji skrivajo treninge? Zakaj, ko grejo na priprave, vsak dela zase? Kaj skrivamo? Zakaj se ne morejo recimo atleti, ko grejo na priprave v Medulin, zmeniti pa delati skupaj en trening, ki bi vsem koristil, pa bi skup naredili, ampak vsak v svojem kotu? Zakaj vsak trener takole dela, pa čeprav vemo, da vsi izhajajo iz nekega istih predhodnikov? Kaj bo... Ne vem, če bom jaz naredil 10x 1000 metrov, kaj boš ti imel, če boš ti to videl, ali pa kaj ti bom povedal? Moje mnenje je, zakaj smo taki slovenčki? V tujini so veliko bolj liberalni, kako bi rekel, bolj pustijo to, nimajo s tem toliko težav, mi pa imamo s tem toliko težav in v bistvu jaz s tem hočem nekoga tudi spodbuditi, da gre teč, da vidi, ole, kako ta dela, če pa ta tok dela. Marsikomu je zdaj, ko gre recimo 2x na teden, 3x teden teč, pa malo pogleda naprimer Primoža Kobeta, ta je pa naredil, ne vem, 30 kilometrov, fuck, to pa res vsaka čas, da tok dela. Se pravi, tudi on dobiva neke informacije, da lej, bi lahko tudi on več, ali pa se s tem motivira, da dobiva. In jaz v bistvu na ta način hočem na ljudi vplivati. Ne pa, da bom zdaj jaz skrival, veš, moji treningi so pa, bi rekel, skriti za javnost. In zdaj, kaj je glavni problem? Zdaj, to je res problem. To je problem, v katerem noben ne govori in dejansko imam tekače, ki imajo profile na Stravi in mene spremljajo. Se pravi, moje konkurente, da se, ali pa so, je nek čuden ta, ne, lejte, to je res, bi rekel, grdo, on pa meni ne pokaže, ne, in zdaj misli, da je on, je, lahko malo gleda, lej, ne, ampak to res ni lepo in to ni namen tega, jaz sem probam biti odprt, prijazen do vseh, ne, in nekateri pa pač zaperajo profile ali pa ne dajo, ampak sej vsak mu to, kakor želi, naj naredi, ampak
Jaz sem se tako odločil in za tem stojim in imam čisto vest. Ne? No, no, jaz mislim, da ta insight, ne, kaj počne recimo ali Primož Kobe, ali konc koncev Jani Mulej, ki ima tudi tak profil, vidim tudi recimo Roka Puharja, ki daje svoje treninge gora. Ne. To je, se mi zdi za rekreativce zelo koristna informacija, ali pa za vse tam zunije. Ne. To se mi zdi zelo, zelo delitu pač tega, kar ti veš, kar ti znaš, na vse zadnje se sam na način treniraš. Prej si povedal, da ti Đorđević pač pomaga pri določenih segmentih, sicer si pa sam svoj trener zadnja leta. Kaj še, drdiš tudi po 200 km na teden v fazi priprav, kaj še poleg teka pa počneš, ker recimo ni na stravi, recimo, ne vem, ali so to raztezne vaje, so to vaje za moč, so to masaže, tvoja žena, to srečo imaš, ne samo, da je maratonka, je tudi fizioterapevtka in imaš to storitev recimo doma. Kaj pa še sestavni del recimo celovitega treninga, ki ti omogoča delovati na tej ravni? Tako, če sem čisto iskren, bi si želel več, več časa zase, pa več, da bi lahko se res posvetil 100% teku, ampak pač probam kar mart med tem delom, počitkom, predvsem problem je počitek, ne? Ker morate vedeti, da včasih je treba se samo ulešt, pa zaprt oči, pa nič, ničesar imeti, ne. Da se sprostiš, da res lahko, ampak če ti skozi telefon, tako treba ugasniti in te moteče dejavnike, vse, ampak je težko, družina, obveznosti, veliko sem vpet v neko delovanje, skozi me še neke dodatne ideje, dodatne dela, ampak moram vse odrivati od sebe, da lahko se koncentriram na se, oziroma da sem uspešen. Zdaj, seveda jaz delam tudi moč, vaje, raztezne, vaje za trup, polno nekih drugih vaj, ki pa jih ni na stravi, ja, in v bistvu to vejo, bi rekel, bolj, recimo, tekači, ki pri meni v mojem klubu tečejo, da v bistvu kilometri niso vse, ne. Sploh kilometri niso vse in da to moraš res krmart med, tudi med mojimi obremenitvami ali pa, ki jih imate obremenitve v vsak danu, da morate paziti, kako to dozerate. Naprimer, ne vem, tekačiči se vname mehur na planu treninga, pa ima hud trening. Kaj narediti? Ne? In zdaj to, veste, to ni. In tako v bistvu tudi sledenje vsem tem planom treninga je dosti težko, ker če imaš pa ti trenerja, pa trener pove, lej, mehur se ti je vnel, ne vem, dejva danes prestaviti na jutri, ali pa, ne vem, on že ve, bo povedal, kaj je optimalno. Ali pa začelo me je mečken meča bolet, imam pa 30 km jutri, kaj naj zdaj naredim, ali naj zmaseram, ali ono, to so te zadeve, ne, se pravi, jaz skrbim, imam polno še obveznosti, tudi, bi rekel, kot svetnik delujem, zdaj novomeški polmaraton, me ogromno dela čaka, ki ga bomo imeli, 2. pa 3. oktobra, državno prvenstvo pet, tako da to je polno nekega dela, ki imam, ki me mod, ampak v bistvu tako je, dnevnik ali pa, bom rekel, življenje tekače je dosti težko, ne, in moraš uživati v tistem, kaj delaš, in če uživaš v tistem, kaj delaš, je pol ful lažje, ne. Normalno pa pridejo težki dnevi, katere treba, bom rekel, tudi v treningu, če ti treniraš, pridejo težki dnevi, ki jih moraš preživeti čez, ne. Naprimer, se vemo tisto okno, ne vem, 48-72 ur po treningu, ki je pač, ko je telo, če je bil dober trening, je telo, bom rekel, napadeno ali pa mogoče v nekih bolečinah mišičnih ali pa nizek pritisk in te zadeve in takrat je treba to pač nekako
Pravilno česi. nasloviti. Zdaj, ne. No, če smo že sam še malo v treningih, takrat pod Kežarjem ste bili trije K-ji, Kobe, Kosmač, Kosovel, zdaj ste občasno skupaj trenirata dva K-ja, Kobe, Krevs, no, zgleda v Sloveniji, če hočeš biti dober maraton, je fajn, da se pišeš na K, si zunaj, ki se ne pišete na K, a ne, Sorči, tako to je, hecam se, ampak vseeno, ne, že Mitja mi je v podcastu takrat rekel, da tudi on pogreša mogoče več teh skupinskih treningov, Jani Mule mi je to omenil, tudi ti praviš, bi bilo, a ne, mogoče ta kakšna pobuda, mogoče bi bil napredek to zadevno večji, če bi se rivali večkrat dobili skupaj, pa se udarili tudi na treningu, a ne. Definitivno. Mi na Dolenjskem, v bistvu v Novem mestu, imamo neko tako neformalno skupino, ki v bistvu se dobivamo in v bistvu treniramo. Poleg mene, Miteta, je tukaj še Matevž Cimermančič, Jakob Čop, tako da pa še kdo, se tako malo pokombiniramo, da smo vsaj trije, štirje in to definitivno. Ne? Se vidite tudi v Celju, kar raste na taka. Romeo Živko, to tudi v bistvu so atleti, kar zrastali s tem, ker pač trenirajo skupaj in drug drugega ženejo, ne? In to je veliko lažje, ne? Definitivno. No, to je tisto, ja, ki recimo tudi žuli slovensko atletiko morda, ampak zdaj pa glavno vprašanje, no, prej si že povedal, da če ti gre dobro, zakaj bi nehal, tako da te ne bom spraševal, ali je še eno olimpijsko obdobje predolgo doba ali ne, raje te bom vprašal tisto, kar se sprašuje pač slovenska atletska tekaška scena, ali bo Primož Kobe v maju recimo v Milanu še enkrat naskakoval olimpijsko normo? Ja, še bom probal. Mislim, da je prav, da poskusim, ker zgubiti nimam kaj, lahko sem dobim. Tako da, ali bo to 16. maja v Milanu, je pa še ena varianta tudi v Avstriji, en teden kasneje. So tudi en maraton naredili, bodo naredili na eni opuščeni avtocesti. Tako da, jaz upam, da se dobro pripravim in zdaj grejo vse moje, bi rekel, energija in cilji vse v ta 16. maj. Bomo pa videli, no, kakšne bodo tudi razmere, kakšna bo skupina. Tako da odločil se bom, ali kje bom nastopil, ali v Milanu ali v Avstriji, glede na to, tudi kakšna skupina bo, kakšni zajci, no. Tako da bomo videli, no. Ja. Mi bomo z nestrpnostjo pričakujemo pač ta 16. odnosno 23. maja, vsekakor bo to eden, bom rekel, glede na to, da pregativnih tekaških prireditev ni, da virtualno laufamo, potem pa pač prek Facebooka pa YouTubea gledamo, kako vrhunski tekači tečejo na tistih par dirkah po svetu. Od vrhunske atletike je težko živeti najbrž, ne? Še drugače, takrat si rekel pred Londonom, da si celo mogel prodati svoj vadbeni center in to zadevno denar preliti v svojo atletiko, da si to lahko privoščil. Tudi zdaj najbrž, bom rekel, tenko piskaš, a ne? To ni biznis, lahek biznis, težko je zaslužiti. Sponzorje imaš, ampak tudi te težko dobiti, kaj šele kaj druga sredstva. Ja, mislim, težko je jamrati, no, mislim, to mi je že Ja. skozi zelo, ja, ampak dejansko je težko, ker to je, bi rekel, hobi projekt moj ratal, ne. Sreči, da me neki sponzorju podpira, ampak moram reči, da tudi zdaj nisem imel neke motivacije, ker nisem rezultatov sploh komu pošiljati, kaj, da ne bodo rekli, ker se veste, jaz se pač dobro ne počutim, ko pač nekoga prosim za nekaj. Veliko raje bi videl, da bi bil v kakšnem sistemu, katere podpore, bom rekel, tudi državne, zdaj če je državi ali pa zvezi, interes, da imamo kakšnega tekača, bodo vlagali, ker zgleda ga pa nimajo, pa pač v dolge proge ne vlagajo, oni pač vlagajo v stadionsko atletiko oziroma v tisto, kar je, kdor naredi normo, tistega podpremo, kdor
Dor pa sistemskega dela pa na nivoju ni. Morate vedeti, da mene ni noben poklical, noben od atletske zveze, se pravi, ta zateke, ki je, nobene komunikacije nimamo. Ne? Pa zdaj mi je žal, da je tako, no? Ampak kaj naj zdaj jaz pokličem, hello, dobrodan na atletsko zvezo, pa rečem, razumete, ni sistemskega dela in to skozi opozarjam, ampak to je kot da noben me ne sliši. Ne? In tako, takrat smo vsaj neki imeli 2010, 2011, 2012, neko minimalno podporo, tudi tako malo smo se slišali, in je vsaj neki bilo, zdaj pa se mi zdi, mislim, tako ne bo nič boljš, no, nič ne bo boljš, da bo. Kako bomo dobili kakšne tekače, če se ne dela? Ne? Kaj bodo tudi tako kot jaz iz svojega žepa dajali za priprave, pa za to, mislim, to res ne bo. Ne? In velike nacije nas bodo prehitele, ker pa imajo pač ta sredstva, ne? In imajo tudi tekme, ker jih je več, je večje tekmovanje, večje rivalstvo. Pri nas pa pač vsak. Bi rekel, da je tisti državni prvak in to je to, ne? Tle se zgodba konča. Ne? Tako da žalostno, no? Jaz bi rad, da bi se tle kaj spremenilo, nisem pa preveč optimističen. No? Se verjamem, da bo to prišel tudi kakšen funkcionar ali pa iz atletske zveze ali pa delavec v tem športu, mu to dalo zamisliti. Se boš ti podal morda po končani atletski karieri v celo trenerske vode, celo funkcionarske, te to zanima? Ja, ne vem, še nisem se še to odločil. Je pa tako, ne, dejansko logično bi bilo, ne, ali pa bi lahko nekaj pripomogel, ampak morate vedeti, da trenerji so pa še večji reveži. Ne. Zdaj, če on naredi enega olimpijskega, zdaj, če ni plačan z nekje drugje, res pa da naredi nekega olimpijskega kandidata, pa dobi tistih 30% ali 20%, koliko dobi od njega. Živeti ne more, on dobi za potne stroške, za na treninge, če dobi. Tako da ni dobro obdobje, ali pa vse vemo, da so trenerji ponovadi večji, še večji entuzijasti, ampak njim je le lažja naloga, kakor pa, bom rekel, atletom, ne. Čeprav zelo, zelo pomembna je, težava pri nas je prav v trenerjih, ne? Ker dejansko oni motivirajo, oni naredijo atlete, in premalo trenerjev je, in tle bi mogli še več, ne? Tudi v klubih. Vemo, da pač ni čist, vsak se z vsakmu ne ujame in zmeri. Nek drug nudi več, bi rekel, trener, drugačen pristop in dobro je, da je več trenerjev, ne? In pa da lepo dela, ne? Recimo, mi je prav, sem vesel, da je ta Tevš Korent, bi rekel, se pojavil, da je nase prevlekel res skupino, ker res očitno dela zelo, zelo dobro in takih manjka, ne? In bi rekel, takih, ki so se takole neki šli, ne? In če tako skupino naredi, kot je on, jaz sem prepričan, da bo uspešna. Ne? En trener z enim atletom je pa res težko, težko uspe, Trudno. ker ali pa dvema atletoma veliko težje. No, da vas je za konče pomuditi pri tvoji dirki, tvoji domači dirki, ki si jo sam postavil na noge, novomeški polmaraton je zdaj že uveljavljena dirka pri nas. Lansko leto je bilo to državno prvenstvo, ki si ga v tistih negotovih časih z ekipo uspel postaviti, hkrati ne naj nastopiti, jo dobiti v boji s Krevsom, pa še s tem odnesti državni naslov. To pa je bila neka posebna kombinacija. To pa ne rata vsakemu. Ja, to je bilo res sanjsko, no, mislim, da sem jaz v bistvu z nastopu pa sploh odtekel še to, je bilo res vrhunsko, tako da sem vesel, da mi je to ratalo, dvomim, da mi še bo kdaj, ker
pač je res, res težko to ponoviti. Ampak letos smo dobili spet državno prvenstvo. Po odpadlih Radencih je prevzel maraton Ljubljana, tako da je nekaj možnosti, da bo državno prvenstvo maraton v Ljubljani, pol Super. maraton pa v Novem mestu. Tako da bomo imeli tudi za veterane, se pravi državno prvenstvo veteranov in članov, pa mlajših članov, tako da bo spet zelo zanimivo in kot kaže, bomo mogli spet nastopiti. Zdaj za zmaga je pa še vprašanje. Tako da zdaj sem fantom tam zunaj, evo, a ne, zdaj imate pa šanso se pripraviti do začetka oktobra pa se pomeriti z aktualnim državnim prvakom v polmaratonu, hkrati še si aktualni prvak v krosu, pa še aktualni prvak v maratonu, to še z 2019, ker pol ni bilo nobenega maratona, tako da tri krone sigurno nosiš in boš kar dober skalp za koga, če se bo lotil. Evo, če smo koga zmotivirali zdaj, čeprav si v življenjski formi, pa ste to fantje tam zunaj. Še za rekreativce rečva, ti si pisal si že omenil članke za Polet, zelo zabavni, zelo berljivi so bili, meni so bili zelo všeč, zelo poučni od tega, ko se lote treninga po teku na tešče, pa v premagovanju porazov, zelo take življenjske lekcije. Lahko bi še kaj napisal, no? Te bom priporočil tudi še komu drugemu, da mogoče ta tvoj talent porabi. Ampak dejva, morda o kakšnem, si pač, kar zakladnica znanja, kar se teka tiče, je kakšen mit, ki ga rabimo upokojiti na področju teka, recimo Liberman je v zadnji knjigi zelo lepo napadel mit, da tek škoduje kolenom in ga demantiral. Imamo še kakšen tak mit, ki se vztrajno drži, ne, morda kaj od raztezanja, kaj od prehrane, tako pa vema, ne, od treninga samega, morda o tem, da Slovenci prepočasi tečejo na hitrih treningih, pa prehitro na počasnih in tako naprej. Ne vem, je kaj takega, kar ti pride na misel in bi koristilo rekreativcu posameznemu tam zunaj, da se neha ga držati. Mislim, da v bistvu ta najbolj mit, ki Slovence tepe, je, da v bistvu si prepreke delamo v glavi. Ne? Se pravi, v glavi je zelo veliko in če nismo, če imamo prva prepreka je lahko v glavi. Seveda je treba biti realen, ne? In nekako poznati svoje zakonitosti pa sposobnosti, ampak če prepreka se zgodi v glavi, ne? Tako kot sem jaz zdaj primeru tetiv, ne? Se pravi, se poškoduješ tetive, eno leto, 2 leti jih saniraš, vidiš, da ne. Iščeš rešitve, kako bi to rešil, ampak če imaš ti prepreko v glavi, ti reče, lej, pač nisi več strsi, tetive ti ne služijo več, nehi, kaj se to sploh greš, ne? In to je recimo zelo primer, dejte, čisti stereotip, evo sem ga že najdel, Okay. Strs. strsem, ti dobro veš, da pri teku ali pa vemo pri rekreativcih nima veze starost. Ajde, bomo rekli po 65. letu je v bistvu znanstveno dokazano, da zelo, zelo velik upad sposobnosti pade. In v bistvu tek tam ne da zvišuje, ampak dejansko zmanjšuje ta upad sposobnosti. Ampak dejansko mi vemo, da 50-letniki nad 50 so zdaj po mrzkaterih najhujši kategorije, ker so res težko dobiti recimo kakšno medaljo v kakšni kategoriji. Se pravi, starost je kronološka, seveda zelo pomembno, kako vi živite, kaj ste v prejšnjem breku prvih 30-ih, 40-ih letih delali, kako ste se zdravo živeli, da ste to zadržali na čim višjem nivoju. Ampak s tekom boste dvignili definitivno vaš nivo pripravljenosti in starost nima veze s tem, ne, Prav. s tem ali zadrževanjem ali pa s tem. No, tako da mogoče ta mit se mi zdi zelo, Super. zelo.
Kakšna odlična misel, ampak če za konec, deva sam še tole. Jaz 2008 nisem slišal tvoje harmonike v Berlinu, žal, prišel sem na račun 10 let kasneje, ko sem jo poslušal na Panathinaikos stadionu v Atenah, kjer smo zaključovali maraton, ki si ga ti mimo grede rekreativno odlaufal, tako 2:39, pa pol harmoniko raztegnil, kakšen cviček smo si vrvošali. Kam boš pelal svoje tekače, ki jih voziš po svetu na te maratone, ko se končno ti koronski ukrepi sprostijo? Kam najprej? Zdaj imamo malo Rim, nekako vršen, oziroma še prej bomo šli najbrž v Verono, zdaj 13. junija. Tako da malo pogrešam, tudi ti moraš malo probati razbobnati zdaj, kje bodo prve prireditve, To je ko res, bodo, to tako je da res. tako je na podcast, da bodo pomagaš te, tudi tekači mislijo, da nič ne bo letos, Ampak ampak bo, to verjamete, bo, da to bo. bo. Tako da mi gremo v Verono, pol pa imamo Rim v planu septembra, malo pred Prestavljeni novimi. Rim, ja. Tako da jaz upam, da bomo s tem šli, za drugo leto pa še nimamo nekih planov, ampak bomo se pa tudi zdaj tekom leta zmenili, kam bomo šli drugo leto. Super, vsi planiramo 2022, da se končno odpre. Sam to še mi povej, a je cviček primeren za regeneracijo po maratonu? Zdaj, cviček zmeri paše ob jedači, ne? Aha. Se pravi, je treba jesti. To ni tako kot pivo, ki ga spiješ mrzega na prazen želodec po teku, ker pivo ima bolj pivske značilnosti, medtem ko vino gre bolj na okušanje. In ga je treba ob primerni jedači, se pravi, kot bi rekel, posteljica mora biti narejena in potem je veliko bolj prijetno. In čeprav morate pa paziti, da boste res kvaliteto, iščete kvaliteto in tak, ki vas poboža. In vsako vino tudi ni za vsako priložnost, tako da cviček, če se odgovorim, mogoče ni najboljši za regeneracijo. Je pa, bi rekel, zelo, zelo primeren, recimo bom rekel, neki taki, ko ni telo preveč utrujeno, se sploh vino ni dobro, ko je telo utrujeno, ampak za sprostitev žil, napetosti, včasih tudi boljši spanec, pa priporočam takole ob večerju ali pa za kosilo, kakšen kozarec cvička. Perfektno, no, pri nas, v naših koncih so se danes odprle terase v gostilnah. Po temle najnem pogovoru bom tudi jaz šel kaj odteč, potem pa si privoščim na kakšni terasi ali pivo ali pa so kozarček cvička, da me poboža, kot si tako lepo rekel. Primož, tole je bilo izjemno poučno, izjemno zabavno. Insajti taki, jaz mislim, da so tisti, ki naj poslušajo ali naj gledajo, se res zabavali. Mi vsi navijamo, Primož, da ti uspe preboj na te olimpijske in če ti to uspe, se na jesen spet takole usedeva, dobiva in še ostala vprašanja, ki so mi ostala, predelava. Hvala ti za tvoj čas, za tvojo energijo, za tvoje super odgovore, Primož. Ja, hvala. Zdaj že te čas preganja, tudi mene. Vse dobro ti želim, ostani še tako strasten tekač, ostani zagret za tek, pa seveda, da se čim prej vidimo na kakšni dirki, če ne prej, vsaj v Novem mestu. Hvala, hvala. Enako se vidimo. Primož, srečno. Čau. Ciao.